Živjo, mojca, kako si? V redu. Lepo je, ne, kad si na deževen dan notri na suhem, na toplem, kar vodniki ponavadi nismo ravno navajeni, a je tako? Včasih ne moramo zbirati vremena, ne? Res je, ne. Tako je, ja. In to je danes že naša Urša iz Kusla, namreč prva se je javljala iz Celja, je imela spletni vodeni ogled. No, potem smo se preselili k Alenki v Baško grapo, potem smo bili pri Mihaelu v Piranu. Evo, zdaj pa gremo še v vaše konce. Tukaj spodaj piše Litija in Šmartno pri Litiji. Kako je pri vas? Pri nas trenutno zelo živahno, ker se pripravljamo na pusti čas, pa tudi na počitnice. Ne vem, če temu lahko rečem o zimske počitnice, ker je vse drugo kot zima. Ampak ja, naš rudnik Sitarjevec vabi družine in otroke, da ga obiščejo. No, fino, vse o tem bova rekli še kakšno besedo, tako da res prav vsem en lep pozdrav, kot sva že rekli. Bi pa vse eno, veš, Mojca, sej vi niste tako daleč od središča Slovenije, a ne? Ampak včasih se mi zdi, da potem ravno tiste kraje, ki so nam najbližji, najbolj podcenjujemo. Povej mi, zakaj misliš, da bi bilo dobro, da vas pridemo obiskati? Ja, Litija res ni daleč od Ljubljane, kakšnih 40 km, prav tako tudi samo središče Slovenije, geometrično središče Slovenije, ki se nahaja v naši občini, torej v Litijski občini, v vasi Spodnja Slivna. Geos je že sicer dolga leta znana izletniška točka, kamor se ljudje radi odpravljajo, na podeželje, v zeleno okolje, na kakšen nedeljski izlet, popoldanski ali pa celodnevni. V neposrednji bližini pa se nahaja tudi pustolovski park Geos, ki je pa nekaj novejšega. Namreč lokalni prebivalci zelo skrbijo tako za sam geometrično središče Slovenije, kot tudi za celotno vas in so tudi razširili turistično ponudbo svojega lokalnega okolja. Tako lahko pridete v pustolovski park samo na sprehod ali pa se povzpnete v krošnje dreves, si privoščite orjaški spust po najdaljši jeklenici v Sloveniji, in se sprohodite po čutni poti, kar bosi. Tisti, ki pa bi radi doživeli koncert ptic ob jutranjem svitu, pa lahko celo v krošnjah dreves prespite. To je ena izmed ponudb dodatnih. Imamo pa tudi ekološko kmetijo, ki se ukvarja s pridelavo različnih starih žit. Poleg tega pa lahko tam izkusite tudi svoje ročne spretnosti v oblikovanju gline in volne. Mateja, ne slišim te? Jaz sem se mečkano izključila, zato da ne bi bilo preveč šumov okrog. Želela sem pa reči, da hvala, da v bistvu pri vas pravzaprav obiskovalci ne moremo počivati, se pravi, da bomo vedno zelo vključeni. Edino mogoče še predno greva na vse te aktivnosti, tale kamen je prav zanimiv. To si že na hitrco omenila, pa še kakšno besedico več, prosim. Geometrično središče Slovenije se nahaja na težiščni točki Slovenije. Če bi z Butsko zabodali v zemljevid Slovenije, države Slovenije, na tem mestu bi dejansko dobili težiščno točko in se karta nam ne bi v bistvu na nobeno stran prekucnila. To se pravi, težiščna točka je to. Ja, krasno. Slovenci ponosni. Ja, zagotovo. Vi pa sploh, ker je to v vaših krajih, a je tako? Tako. Dobro, tole sva že, ampak jaz vem, da je v vaših krajih zelo, zelo veliko rodovitnih pol in planjav. Kaj je pa tole? Tole, kar vidimo, je pa ena izmed številnih pohodniških rekreativnih poti. Tale se sicer imenuje Jablaniška pot, če pa ostanemo na levem bregu reke Save, to se pravi tem našem posavskem hribovju, na Bačah,
tam se pa lahko sprehodimo po poti Geos, po v bistvu poti okrog Slivne in malo na vasjo Vače, ki je stara po stari kulturi, hajdaštatski kulturi izpred našega štetja, se pa nahaja tudi arheološka pot, ki je tudi primerna za take manj pripravljene, kakšno urico pa pol traja krožna pot nad Vačami. No, Vače so bile nekoč v hajdaštatskem času, to se pravi 300 letja pred našim štetjem, zelo gosto naseljeno pobočje in to dokazujejo tudi številne najdbe predmetov, ki jih še danes najdemo iz obdobja železne dobe. Poleg teh poti okrog Vače pa imamo tudi seveda druge po desnem bregu reke Save oziroma po desnem pobočjih posavskega hribovja. Ja, se pravi, tamle Vače pa Situla, a ne, je na levem. To praviš, da je pa tudi na desnem. Jablaniška pot, sva rekli, je kje bolj? Je na desnem bregu reke Save, jugovzhodno od Litije, 5 kilometrov pri gasilskem domu v Zgornji Jablanici je startno mesto, krožna pot, približno 16 kilometrov in 300 metrov višinske razlike. Tradicionalen pohod po Jablaniški poti je pa vsako prvo soboto v aprilju. Upajmo, da bojo letos razmere dopuščale, da bomo po dveh letih spet lahko speljali ta tradicionalen pohod po Jablaniški poti. Ja, jaz mislim, da je. Ja. Zato, ker stanje je zdaj že veliko boljše, kot je bilo, a ne, in to si rekla je v aprilu, tako da to bi že moralo biti. Ampak, lej, meni je vmes ušla tudi fotografija kolesarjev, kaj, a ti hočejo kar s kolesi čez Savo? Ja, mi imamo različne vrste kolesarjev, od downhilla do cestnih kolesarjev, do rekreativcev, družinskih kolesarjev, ampak naše okolje je zelo razgibano, ne, in zahteva kar nekaj kondicije, če hočeš narediti kaj odmika od reke Save. Zdaj, kolesarska pot, ki jo trenutno uporabljajo Ljubljančani ali pa tudi Litijani, je po desnem bregu reke Save. Trenutno je en projekt, ki bo upajmo letos zaključen, da bo prav registrirana kolesarska pot, ki bo povezovala Ljubljano z Litijo. To je ta lažja, ne? Sicer pa po vseh teh obrontih, po posavskem hribovju, se pa številne poti označene oziroma lahko si jih ogledate na spletni strani visitlitija.si, kjer dobite napotke oziroma v turistično-informacijskem centru Litija, kjer je tudi v tiskani verziji kolesarski vodnik. No, Mojca, jaz bi tukaj šla pa kar s kakšnim električnim, ker je tako. Tako, tudi občina Litija je se odločila in nabavila nekaj električnih koles, z letošnjo pomladjo na voljo, pa tudi klasična kolesa, tako da se bo dalo to izposoditi. In prav zanimivo je ta povezava z železnico. No, vi imate, a ne, iz Ljubljane so dosti dobre povezave, a je tako? Ja, tako. Že prej sem omenila, da smo slabi 40 km in z avtom pridete iz centra Ljubljane do danes v 40 minutah. Če se posedete na vlak, na potniški vlak, ki ustavi na vsaki postaji, pridete pa v 32 minutah. Vi ste pa to vse naštudirali. Ja. Zdaj je tudi železnica, slovenske železnice so vse bolj prijazne tudi kolesarjem, tako da je kar nekaj teh vlakov, ki imajo prostor za naložiti svoja kolesa. Ne? Da, tudi ni ne vem kakšna cena. Tudi vemo, da upokojenci se lahko brezplačno vozijo z vlakom, mi ostali pa med vikendi za 75% popusta.
kar sem ugotovila pred nekaj časa. Ja. Ja, ja. Ne, to je odlično, ne? Zato ker recimo smo vsi utrujeni od tega dela, od ponedeljka do petka in včasih se ti prav ne da voziti in je fajn, da vzameš otroke, tele pripomočke, kolesa, greš na vlak in potem eno tako sproščeno celodnevno doživetje, bi rekla. Veš kaj, je pa tako, no, sicer tukaj le si že omenila tale muzej, vi imate pa še v mestnem basu, ko hodiš okrog, a ne zagotovo postaneš lačen, brez kulinaričnih doživetij ne gre, povej mi, kaj je tole, kje je tole? Nekaj sicer pišemo, vidimo, da je Oglarska domačija. Ja, če se odpravite pa približno 25 km iz Litije vzhodno, se pa pripeljete ali pa prikolesarite ali pa mogoče so pripešačite do Oglarske dežele na Dolah pri Litiji, kjer še vedno po stotih letih kuhajo oglje na tradicionalen način. In tam imajo tudi pohodniško tematsko pot, ki meri 12 km. Ob tej poti pa se lahko ustavite pri oglarskih domačijah, kjer vam pa postrežejo z črnim oglarskim kruhom, ki smo ga prej videli na fotografiji. Ja, tega bom še enkrat dala, ampak očitno si moramo najprej to malce zaslužiti, a je tako, je treba kaj delati tle. Ja, lahko se tudi preizkuste v postavljanju kope ali pa razderanju, oglari tem pravijo štoranju. Takrat si potem črn, umazan in imaš tudi med zubmi, tudi če ne ješ tega črnega kruha, imaš med zubmi oglje in ti škrta. Drugače pa je to zelo dobro za prebavo, ne? Se vemo, da oglje, kadar imamo kakšne želučne težave, ga tudi malce samega okusimo. Se pa nahaja tukaj v Oglarski deželi tudi ena izletniška kmetija, ki pa nudi tudi sicer oglarsko kulinariko, ne samo kruha, ampak tudi sicer pripravljene jedi na žaru. Se pravi, ni samo enolončnica. Čeprav enolončnice vedno prav pridejo. Ja, tole, kar je tukaj videti, je oglarski golaž. In z lesenimi žlicami ga ješ. A, seveda, seveda. V oglarski deželi je približno 65% narave pokrite z gozdom, ne. Vse, kar se da predelati, ne, iz gozda v les, v izdelke, seveda spridem to izkoristijo domačini. Seveda, seveda. Drugače pa imate še eno zelo tako veliko znamenitost, ki je pa do pred kratkim bila zakrita očem javnosti. Vidimo tukaj le treba, da čelade, pa očala, kaj pa je to? To gre pa za zaprt, opuščen rudnik Sitarjevec Litija, ki je bil pred 5 leti odprt v turistične namene. In v tem obdobju je ta rudnik obiskalo skoraj 14 tisoč obiskovalcev, ampak vemo, zadnje 2 leti so bile bolj žalostne, kar se tiče obiska in se močno nadejamo, da tisto, kar smo odprli za ogled v preteklem letu, to se pravi glavni rov, kjer dostopamo do hitro rastočih kapnikov, ki zrastajo v enem letu kar 5 cm in da si lahko ogledamo to široko zvrst mineralov, kar 60 vrst mineralov se nahaja v rudniku Sitarjevec, kar je nekaj edinstvenega, nekaj, kar se lahko meri v svetovnem merilu. Ja, jaz moram priznati, da mi smo si tole pogledali, a ne, bil je to en tak strokovni izlet. Sicer je bilo tako malo pot v neznanje, ker dejansko te atrakcije nismo poznali, ampak potem smo bili pa vsi presenečeni. Koliko časa traja en ta ogled? Takrat smo ga mečkano hitrejš dali skozi, brez doživetja, ampak tam imate še neka doživetja zraven. Kako to gre? Ogled izvoznega rova, to je tist del, ki ste ga tudi vi pogledali, traja 1 uro. Ogled z škratom, sitarjevčkom, ki je primeren za družine, za manjšimi otroci ali pa za praznovanje kakšnih prostodnevnih zabav, traja dobro uro, 1:15, ker se je interaktivno.
dno glavnega rudnika, kamor se pa spustimo po 62 stopnicah, si oblečemo kombinezone, nadenemo škornje, čelade, lučke, ta traja pa uro in pol in seveda je primeren za tisto malo bolj fizično sposobne ljudi, to se pravi starejše od 10 let, tisti, ki res nimajo kakšne bolezni, hrbtenice, vrtoglavice in podobne stvari. Ja, ker na določene, ja, na določene trenutke je tako malo manjši prozor, ampak ni tako slabo, a ne, mislim. Ja, ja, nekje se je treba skloniti, nekje je treba na kolena, ampak vsekakor vredno ogleda, ker je res tisto prvinsko okolje, kjer ni človeška noga segla zadnjih 50 let do zdaj, kjer smo odprla za turistične namene. Pa tudi manjše skupine se lahko podajo v spodnji del rudnika, samo do 8 oseb naenkrat, ter pa minimalno za obisk 4 osebe. Aha. Ja, ker to gre vse v smeri trajnostnega razvoja, a je tako, Mojca? Vse to, kar si naštela, je v bistvu po vseh teh točkah trajnostnega razvoja, bi rekli. Ja, občina Litija skupaj z občino Šmartno pri Litiji je nosilka znamke Slovenia Green Destination, Dons. In sicer to se gre v bistvu predvsem za odgovoren trajnostni zeleni turizem. Tako tudi mi delamo v tej smeri v Litiji, da bomo poskrbeli, da bojo uživali tisti turisti, ki so raziskovalci in radi aktivni. Ne, to se mi zdi čudovito, res, sploh pa zdajle, a ne, ker bodo kmalu počitnice in mislim, da je to eno tako lepo povabilo, a ne, da tudi starši se udeležijo s svojimi otroki med počitnicami. A boste odprti, boste imeli odprto te dni? Vse dni v tednu, od ponedeljka do nedelje in potem še za Štajerce, seveda bomo to tako ponovili, tako da bo rudnik za škrato v družinsko vodenje na voljo ob 10, 12, 14, ja, tako na tebi, seveda po predhodni najavi. To pa absolutno, ker moramo v bistvu upoštevati še zmeri nemnožičnega obiska, a ne pa tudi za to doživetje z škratom sitarjočkom, formiramo manjše skupine, da je doživetje res pravo. Ja, ja, ja. Mislim, sej to danes, jaz mislim, da so se že vsi obiskovalci navadili, da to že ni več nekaj posebenega, da že vedo, da smo. A veš kaj, Mojca, vi imate en krasen filmček tudi o tem rudniku, a ga lahko zdaj le zavrtiva, pa potem zaključiva pogovor? Prosim. Dejva, ja. Ja, dejva tole poskusita mečkano, da bom jaz tole mečkano ustavila, da ne bo šlo tako hitro, ker je resnično čudovit filmček, tako da sem ga zavrtela. Evo, zdaj pa gremo. Ti si pa glavna igralka, je tako? Ja, tudi tej vlogi se moram včasih znajti. Thank you.
srečno so se nekoč. Mojca, evo, sva nazaj. No, samo še filmček bi radi zavrteli, a lahko? Tako, prosim. Pozdravljali rudarji, ki so prihajali sem na delo in se vračali iz njega, in sicer iz rudnika Sitarjevec Litija. A tega pozdrava ni slišati več, saj se je rudnik zaprl 1965. leta. Po dolgih stoletjih je rapot, strojev, vrtalnih kladiv zamrl in utihnilo je vse tukaj pod hribom Sitarjevec. Pred 4 leti pa se je rudnik odprl v turistične namene. Stojimo pred portalom rudnika Sitarjevec in zdaj vas povabim v izvozni rov. Kar za mano. Rudnik Sitarjevec Litija je sodoben podzemni muzej, ki obiskovalca naduši svojo geološko naravno dediščino ter bogastvom rudarskega izročila. Rudnik Sitarjevec sodi med polimineralna rodišča, saj se v njem nahaja preko 60 vrst mineralov, kar sodi v sam evropski in svetovni vrh. Pa si pojdimo pogledat zbirko najbolj pogostih sitarjevških mineralov. No, sedaj smo pa pred zbirko sitarjevških mineralov. Škrat. Kaj si mislila, da me danes ne bo? Škrati se pa vedno pojavimo, takrat, ko najmanj pričakuje tebi, vodniki. Tukaj je naš dom, a ne? No torej, to so sitarjevški minerali. Ki pa jih seveda najbolj poznamo škratje, saj poznamo vsak rov do potankosti, saj ima hrib Sitarjevec kar 40 km rudniških rovov. Nekateri izmed njih pa so zaliti z vodo, saj segajo tudi pod gladino reke Save. In škratje imamo tam svoje bazene, čofotamo in tako smo se naučili tudi vsi plavati. Sicer pa se škratje nad vse radi pogovarjamo z našimi minerali in rudami. So sicer zelo zgovorni, klepetavi, predvsem pa se tudi prepirajo. In sicer, kateri mineral je najlepši, najtežji ali pa najmočnejši med njimi vsemi. Tako. No, pa skupaj nadaljujeva. V rudniku Sitarjevec so kopali največ svinčene rude ali kalinita. Ja, to je ta kamenček, poglejmo. Tako, pa barit. Galenit. Cinobarit. Tako. Pa celo živo srebro. Talili pa so rudo v litijski topilnici. Ta pa je uprizorjena tukaj, na litijskem srebrniku, kjer pa je tudi edinstven prikaz žičnice, ki je bila speljana od hriba Sitarjevec pa prav do topilnice. Ko pa so rudari prevažali rudo po žičnici, smo se mi z njimi po vagonih vozili. Vse do reke Save, kamor pa smo tudi skočili in se spet naplavali. O, ti sitarjevški škratje, ste pa res polni vragoli. Sedaj je pa čas, da povabiva goste v naš rudnik. Trenutno se nahajamo v izvoznem rovu rudnika Sitarjevec Litija. In sicer tukaj potekajo programi, ki trajajo kar 1 uro. Razkažemo vsem možnim ciljnim skupinam, saj je izvozni rov dostopen prav za vse, tudi za tiste z invalidskimi vozički ali pa otroškimi vozički. Skupine so lahko velike, tam do 25 oseb in seveda poleg razkazovanja te podzemne dediščine radi postrežemo z sitarjevškim čajem ali pa šljukom žganice. Posebnim gostom, če si želijo, pa postrežemo tudi sitarjevško malico. Seveda pa se najraje otroci odpravijo tudi na ogled rudnika z mano, sitarjevskim škratkom, ki jim seveda z mano nikoli ne bo dolgčas med raznimi vragolijami in super igricami. Seveda z rudarskim izročilom in veliko poučne vsebine. Tako, za vse te programe pa je potrebna predhodna najava na info@visitlitija.si.
Še več pa si lahko preberete o Rudniku Sitarjevec Litija na spletni strani rudniksitarjevec.si. Pa srečno! Tole je bilo pa prav simpatično, Mojca. A takole zgleda vaš ugled? Ja, takole približno Sitarjem škratom. Sem pa traja eno urco. Ja. No, krasno. Zdravščin še več. Ja, seveda. Je pa nekaj za pokušino, tako da mislim, da je bilo tole odlično povabilo, da vas obiščejo vsi obiskovalci iz naše Slovenije, pa verjetno tudi iz tujine lahko, a ne se upravite tudi v kakšnem tujem jeziku, je tako? Tako, ja. Najbolj pogosto je lahko v bistvu kadarkoli nov angleščini, sicer se pa potrudimo, da je tudi kakšen drug jezik. Ja, se pravi, če kdo pride kakšnemu na obisk, ga lahko pripelje k vam. Torej, Mojca, jaz se ti prav lepo zahvaljujem, da si nam predstavila te znamenitosti občine Litija in Šmartno pri Litiji in vam želim eno čudovito sezono 2022, pa se vidimo zopet prihodnje leto. Hvala in vse čestitke turističnim vodnikom ob prazniku, še posebej našim lokalnim, ki so dobili licenco 2021. leta za vodenje po Litiji in Šmartnem pri Litiji, kar 31 lokalnih vodnikov imamo. Odlično, se pravi, da letošnjo sezono pa bodo vse preizkusili, vse veščine in znanje, ki so jih takrat osvojili. Mateja, iz tvojih ust v Božje vse prosite. Hvala lepa in lep pozdrav v središče Slovenije. Živjo! Čau, srečno!